Ja, teh projektov ni en sam, jih je dosti. Ne? Torej, ureditev na breže reke Drave se mi zdi je taka pomembna zgodba, sploh ureditev starega mestnega jedra, bom rekel. To je ena zgodba. Druga zgodba je nadaljevanje investicij na Pohorju. Ne? Da je Pohorje postane, to je druga taka pomembna stvar. Potem je zelo pomembna, kot sem povedal, to z položnicami za odvažanje smeti. Ne? Da mi imamo zdaj, mi smo edino slovensko mesto, ki imamo tako tehnologijo, ki omogoča nižanje položnic, ne višanje, ampak nižanje položnic. Potem je seveda zelo pomembno, da najsodobnejši avtobusni park, torej brezplačne vožnje za upokojence, dokončanje ljudskega vrta. Veliko se bo gradilo v Mariboru, zdaj jeseni začne stanovanjski sklad po ne vem kolikih letih zopet graditi v Mariboru, 400 stanovanj na Studencih, pripravlja se gradbišče 400 stanovanj na Pobrežju, kjer bo zelo sodobne soseske za mlade družine, za starejše, za varovana stanovanja, za ljudi s posebnimi potrebami. Spomladi se začne graditi Limbuška obvoznica, zdaj gre razpis za izvajalca, južna obvoznica se dela, podvoz pod Ljubljansko, vidite se že koplje. Istočasno smo ravno, mislim, da sem včeraj prečerajšnjim podpisal pooblastilo direkciji za infrastrukturo, da tudi ureja papirje za podvoz na Ledini, ker bomo skupaj z državo delali. In zdaj, kot največji projekt bi pa si izpostavil Magno in Mariborsko letališče. Ne? To sta dva projekta, ki generirata vsak od 2 do 3 tisoč delovnih mest samo v tem najosnovnejši fazi. Ne?